Živjo! Najprej ti zaželim lepe in mirne praznike, da jih preživiš v krogu svojih najdražjih in seveda, da se posvetiš tudi sebi in svojemu ravnovesju. Hkrati pa te toplo vabim, da se mi pridružiš na naslednji delavnici Hvaležna hrbtenica v živo, ki bo v soboto 6.1. ob 10. v Ljubljani. Točno lokacijo ti še sporočim. Ukvarjali se bomo z vsemi tremi področji, ki so nujna za zdravje tvoje hrbtenice, in sicer delali bomo vaje, ki odpravljajo mišično neravnovesje in s tem odpravljajo bolečine v hrbtenici. Imela bom kratko predavanje o tem, kakšna prehrana je zares pomembna za zdravo hrbtenico in zdravje na splošno. In pa trenirali bomo naš um in našo frekvenco naravnali tako, da bo telo samodejno prešlo v stanje hitre in lahkotne regeneracije. Lahko bi rekli tudi v stanje pomlajevanja hrbtenice oziroma pomlajevanja celega telesa. Kako se prijaviš? Pod tem videom najdeš korake za prijavo. Število mest je omejeno, zato pohiti s prijavo in si čim prej rezerviraj svoje mesto. Kako lepo novoletno darilo samemu sebi, a ne? Lepo se imej, lepo praznuj in se vidimo kmalu. Čau!